Svetnikom na ti. Svetnikom na ti. Razmišljanje Gregorja Čušina. Ljuba moja, sveta Neža, že na prvi pogled sva si zelo različna. Na vseh tvojih upodobitvah se lepo vidi in v vseh tvojih življenjepisih se jasno prebere, da so tvoj glavni atribut lasje. Vsem pa, ki so me kadarkoli videli, če tudi zgolj na fotografiji, je jasno, da lasje pač niso moj atribut. Zadnje čase se sicer nekaj poskušam truditi z brado, a več kot to, da sem skril svoj debelušni podbradek, vendarle nisem dosegel. Medtem ko si ti z lasmi zakrila celotno telo pred pohotnimi pogledi svojih krvnikov. Ti si jagnje, Neža, Agneza, Agnus, ki si po zgledu svojega nebeškega ženina, kateremu si posvetila dušo in telo, šla radovoljno v smrt, kakor jagnje, ki ga peljejo v zakol. Jaz, oven, ki se hoteč slediti pastirju, ki je mimo grede tvoj ženin, trmasto zaletavam z glavo skozi zid, pa čeprav mi tvoj ženin, ki je mimo grede moj pastir, kaže drugačno pot. Pot, ki se mi zdi prenaporna, prestrma, predolga in zato iščem bližnic, pa čeprav skozi zid. Au! Ti bližnic nisi iskala. Mar bi ne bilo veliko laže za obljuba čistosti gor ali dol sprejeti snubitev in se dobesedno čez noč povzpeti v sam vrh družabne in družbene smetane, se je bil ta, ki te je snubil menda sin cesarevega namestnika, kot pa trmasto vztrajati v zvestobi Bogu, ki ga nikoli še nihče videl ni in skozi vrata smrti vstopiti v svetost. Dozdeva se mi, da bi mnoga današnja dekleta, ki si jim vrstnica po letih, brez premisleka sprejele tako ponudbo. Da bi prodale dušo in telo za hipec uspeha, za 5 minut slave, za sliko na naslovnici, da bi za blišč in glamur pristale na življenje brez ljubezni in časti, na življenje, v katerem ni nič sveto in ni svetega. A morda se mi tako dozdeva zgolj zato, ker jih sodim le na prvi pogled in tako na prvi pogled ti res niso prav nič podobne. Lase sicer imajo, a jaz si svojo brado zakrijem več kože kot one s frizurami in vso garderobo vred. A taka je, pravijo, moda. In si bila tudi ti oblečena po modi, tedanji seveda, torej so ti podobne, le moda je drugačna. Ko so te razgalili, si se pokrila z lasmi, skrila si se. In morda se tudi današnja dekleta le skrivajo, saj se je najlaže skriti v množici, v čredi. Kljub samo nastopaštvu se morda bojijo izstopati in v čredi razgaljenih oblečene najbolj izstopajo. Moda je drugačna, časi so drugačni, jagnje, ki izstopa in je drugačno od črede, je danes črna ovca, včasih celo grešni kozel, a Kristus, jagnje Božje, je še vedno isti. Morda sem tako strog do današnjih deklet tudi iz strahu. Dve hčerki mi plezata skozi in preko pubertete. Z modno razgaljenostjo, hvala Bogu, nimamo težav, kaj pa je skritega v srcu, pa sam Bog ve. Ljuba sveta Neža, tvoje ime je tako nežno, a si malo, drobno jagnje znala in uspela biti trmasta kot najbolj trmast oven. Pa sva si vendarle nekoliko podobna, kaj, in si ostala zvesta do svetosti. Obilo žegna za tvoj god, pa nam ga vrni in obilno razli na nas in še posebej na našo mladino. Gregor.